Kaj po požaru v Podskrajniku pričakujete od države? Ta doslej ni naredila vsega, kar bi morala. Številna vprašanja so ostala brez odgovorov. Kakšne so vaše zahteve? Od države v bistvu pričakujemo praktično večino stvari, kjer niso bile uresničene že do sedaj. Imamo primer Kemis, imamo ostale požare v Sloveniji, ki so se zgodili v zadnjih letih, in odgovori še vedno, kakor razumemo, visijo v zraku. Pri nas pa imamo konkretne zadeve, ki nas v bistvu skrbijo. Skrbijo nas v štartu že zaradi tega, ker v bistvu niti ne vemo natančno, kaj je zgorelo, kateri materiali so bili udeleženi, kot surovine, ki še niso bili predelani v izdelke, in pa izdelki sami, ki so bili v tovarni ali pa bodisi na skladišču. Torej, od države pričakujemo, da bo od lastnika izterjala natančen seznam vsega, kar je bilo udeleženo v požaru, in kot drugo, kaj je posledično v tem požaru nastalo iz tega. To se pravi, potencialne nevarne strupene, da ne govorimo rakotvorne, kakršnekoli kancerozne stvari, da vemo, s čem imamo opravka. Tega do sedaj ni bilo. Kako pa komentirate dosedanje rezultate analiz meritev? Se vam zdijo te dovolj celovite ali so bile morda narejene, denimo po laični oceni, preveč površno, preveč na hitrico, tudi na območjih, ki jih črni oblak, ki je nastal po požaru, niti dosegel ni? Rezultati, za katere smo slišali, v bistvu kot rezultati analiz niso bili predstavljeni. Šlo je samo za ocene, da je vse v redu, da je vse v najlepšem redu in da ni treba za ničesar skrbeti. Že zaradi tega načina predstavitve, ki je preveč enostavna za zelo zahtevne zadeve, za katere verjamemo, da so zadaj, na žalost nevarne, vsaj sumljive, potencialno škodljive, mislimo, da je zadeva popolnoma neustrezna, pomanjkljiva in jo je premalo in je preslabo predstavljena. Kako denimo zdaj razmišljate o pridelkih, ki rastejo na vašem vrtu, o sadju, zelenjavi, o njihovi uporabi? Kako ste ukrepali, kako boste ukrepali v prihodnje? Odlično vprašanje. Se navezuje na moj prejšnji odgovor. Posledica tega je, da ne verjamemo, da so zadeve v redu. Vsaj tisti, ki smo bili pod tem strupenim, črnim, grdim oblakom, od Notranjske, kakor razumemo, do globoke Dolenjske, do Novega mesta. Definitivno pa dobre polja, kjer so še padali ogorki teh ostankov, ožganin, plastike in tudi fotovoltaike, na žalost, da absolutno ne ustreza to, kar je država do zdaj dala od sebe, da bi verjeli, da so naši pridelki na naših vrtovih in gredah, pri kmetih pa na njivah v redu in dovolj varni za uživanje. Dvomimo in ne vemo, kaj naj naredimo. V bistvu po laičnem znanju teh pridelkov ne bi smeli uživati in jih bomo mogli verjetno zavreči.